Moramo se zavedati, da letos je posebno leto in zato v bistvu tudi, če otrok, ki hodi v vrtec, ki obiskuje vrtec, samo smrka, kiha, je dobro, da ostane 2-3 dni doma, da se pozdravi, da vidimo, v katero smer gre stvar. Seveda, če se pa pojavi še zraven vročina, če je otrok slabo razpoložen, ne ješč, težko diha, v tem primeru pa je potrebno tudi poklicati zdravnika in seveda otrok mora ostati doma. V bistvu jaz vedno zagovarjam neko srednjo pot, en tak zdrav razum in tukaj v bistvu pri maskah mislim, da ni čisto nič drugače. Vemo, da za otroka, ki je mlajši od 2 let, nekako maska pač ni primerna, učinkovita, ker lahko se bi otrok tudi v končni fazi zadušil oziroma ne bi bilo dobro, ne zna rokovati z njimi. Medtem ko starejši otroci, če jih naučimo, kako pravilno uporabljati masko, kdaj, jaz tukaj v bistvu vidim samo prednosti. Jaz mislim, da je treba sile usmeriti v to, da se otrokom razloži, zakaj je pomembno, da nosijo masko, kako jo naj uporabljajo, in da starši v bistvu ne delajo težav, ker jaz iz svoje prakse vidim, da otroci res nimajo težav z maskami, tudi vejo, zakaj se jih uporablja. Tako da dajmo priložnost otrokom, da se izkažejo, da so zaupanja vredni. Zdaj, vedno, kadar je bil otrok v stiku z nekom, ki je imel COVID, tudi ob minimalnih znakih, in pa seveda, če je to večji otrok nad 9 let, tudi ob znakih, kot so kašelj, smrkanje, glavobol, izcedek iz nosu ali pa, na primer, če so pridruženi zraven še znaki iz področja prebavil, se pravi driska, bruhanje. V tem primeru je potrebno otroka testirati. Zavedamo se, da bo lahko v bistvu zaradi številnih klicev in zaskrbljenih staršev prihajalo do tega, da je dostopnost do zdravnika, do sestre slabša, ampak apeliram na starše, da če je otrok potrebuje pregled, da ocenijo, da otrok težko diha, da je spremenjenega obnašanja, da je bolan, da v tem primeru vztrajajo in je pač potreben obisk pri zdravniku. Tako da naj bojo starši vztrajni in dobijo zdravnika in se dogovorijo za pregled.